Ok, neki so homebrewers, zdaj pazi to, stari, to sem ti obljubil, to je anekdota. Ok. V Fišu, konstantno v laboratoriju, preverjamo za bakterijske okužbe vseh naših perov, to je tako zelo standardna stvar. Zadnjič sem naredil 4 teste zapored, pa nobenemu se ni nič pokazal, kar je super, to se nam dogaja načeloma skozi. Ampak na vsake tok potem želim narediti še kakšen pozitiven test. Skratka, normalna kontrola zgleda nekako tako, da vzamem 6 svojih perov, potem imam pa en vzorc, v kjer v agarju ni nič, zaradi tega, da vidim, da pač nisem slabo naredil vzorca. Mm-hmm. Tu pa tam pa hočem v enega od testov dati pivo, za katero vem, da je okuženo, zato da dobim še pozitivno kontrolo, da tudi vidim, če, da mi pač testi delujejo tako, kot bi mogli. Kaj je najboljša stvar za pozitivno kontrolo brez zamere vsem homebrewerjem? Ampak najdeš en homebrew, ki je star tako mogoče 7-8 mesecev, pa je bil lepo na toplem, 99% jih je tako zelo okuženih, da pač delujejo kot super pozitivna kontrola v laboratoriju. No, in grem dol, tukaj v Fišu nam zelo veliko homebrewerjev nam prinese piva, ful hvala za to. Tu pa tam nam jih do prinese veliko in nam ostanejo in vedno imamo dolke in sem šel iskati in mi Anja lepo reče, ja, tukaj je pa ta flaša, tole nam je pa Tomaš, že od Tomaš, Tomaš je ena stalna stranka, že Tomaš, tole v Tepromu, prinesel več kot eno leto nazaj. In potem je kar ne par flaš stal za šankom, ne v hladilniku, skozi celo lansko poletje in zdaj skozi celo zimo. In jaz rečem, haha, jackpot, to je pa to, če pa to ni okuženo z vsem, pa pa nič ni okuženo. Fuck off, Tomaš. Probi to, stari. Probam. 14 mesecev, golden ale. Ok, barva je že iz roke fenomenalna. Vidite to čistočo, lejte. Če se vidi, meni da se vidi. Tvoja je res kristalna, moja je malo manj, valjda je fermentirano flaša, gledaj, to je res lepa, fa. Ja, ne? Okay. Sploh proti luči. Fenomenalni. Kakšno okuž? Čaki. Nula, malo je gresi. Pozna se mu, da je gold medal, ki je prestar. Ampak, nula. Ne, ni okužbe. Prav, vrak je Tomaš. Hotel sem imeti pozitivno kontrolo, ni šans. Ampak, stari, svaka ti čast, če to gledaš. Resno. Lepo, lepo. Tako, daj se počasno pogum pa prijav kaj na tekmovanje, ker res dobro pere delaš, da gledaš.